Hej folk, preden začnemo je tu sponsor tega videa World of Warships. Če kdo še ne pozna, je ful carska taktična igra, kjer se na čudovitih morskih mapah bojuješ z zgodovinskimi ladjami. Lahko igraš sam ali pa s prijatelji v ekipah in na voljo je več kot 400 različnih ladij. Če se pa registrirate preko mojega linka v opisu, boste pa dobili začetni paket v vrednosti 25 evrov, ki vsebuje 200 dublonov, 2 res hude ladje, 20 restless fire kamuflaž, 2,5 milijona kreditov in 7 dni premium računa. Veljavno samo za tiste, ki se registrirate prvič. Tako da preizkusite World of Warship, če še niste, ker je res ful dobra igra in s tem direktno podprete mene in moj kanal. Ok, zdaj pa video. Moram priznati, da sem že mislil, da smo zaključili z bednimi komadi. Potem, ko sem naredil dvourni livestream, kjer sem jih pregledoval, sem rekel, ok, to je to, ne, ta vodnjak sem valjda izpraznil do suhega. Ampak, očitno ne. Mogoče sem samo narobe razumel in bedni slovenski komadi niso vodnjak, ampak greznica. Mislim, to bi razložilo, zakaj ljudje konstantno ustvarjajo nove in zakaj imajo malo čuden priokus. In ker greznice rabijo redno čiščenje, da kej ne rukne ven, se bom danes spet lotil tega nehvaležnega dela. No, začnimo z eno največjih zvezd slovenskega YouTube-a, TikTok-a in verjetno še česa. Vivi Motoh z njenim komadom Vse. Ker ne zveni začetek malo kot una parodija South Parka na Lord. I am Vivi, Zanimivo, ker ta pesem od Vivi drugače ni parodija. Vsaj ne načrtna. Ta pesem namreč govori o ljudeh, ki Vivi pravijo, da je dobra in se pri tem seveda lažejo. Vsi lažejo. Vsi lažejo mi, da sem dobra in resnici pa sami izdajalci zo. Zakaj ta zo na koncu? Dej punca, lih kar si pogruntala, da se ljudje zajebavajo iz tebe. Ne jim daje če dodatne amunicije. Je ne rabijo. Vsi lažejo, da jaz uspela bom zaradni, ampak jaz vem, da za sebe bom. Bolj mi je všeč, ko že kar privzame, da bo uspela in zdaj je samo še vprašanje zaradi koga. Ta komad je neka čudna mešanica skromnosti in totalnega prepričanja vase. Ko ji govorijo, da je dobra in ne verjame, ampak ko ji rečejo, da bo uspela zaradi njih, ne, bom uspela zaradi sebe. Vsi lažijo, da sem dobra in vsi lažijo, da odlična sem. A vem, da dalek sem od tega, sem kaj pol, ne rabim biti popolna. Ne rabim biti najboljša. Brez skrbi nisi v nobeni navadnosti. Ne rabim biti mogočna, je. Zdaj čakamo, da pogrunta, da ne rabi biti niti glasbenica. In kaj težko je, vrjem, vse bo okay. Najboljše je, ko cel komad govori, kako ji folk laže, da je dobra in potem greš pogledat komentarje. Ta pesem bo samostojno končala korono, vojne in svetovno lakoto. Bi bilo fajn. Vivi! O moj bog, lih kar si šla čez to, kako? Vsi lažejo mi, da sem dobra. Ej, Vivi, ful si dobra! O, hvala! Ne vem, jaz ne vem. Gremo rajši iz pesmi, kjer je bizarna ustvarjalka, na pesem, kjer je bizarno več ali manj vse. Tu je Esteri z Kdo je najlepši kuža? Pesem, ki se začne, kot da jo je spisal otrok in nadaljuje, kot da jo je spisal kdo na zaprtem oddelku psihiatrije. Ok, mene je strah. Se je res lep kuža drugače, ampak na tej točki bi rad opozoril, da psihiatri ponovadi predpišejo tablete z razlogom in jih ni kul kar nehat jemat. Ali pa jih mešat s tvrmi, ki jih dobiš brez recepta na Metelkovi. Oh,
Če ne drugo, vsaj veš, da te ne nategujejo, ker karkoli so ti prodali, definitivno ni bil aspirin. No in ko smo že pri pesmih živalsko tematiko, je tukaj Mikić s komadom Moja srna. Včeraj se je spoznala in že pri meni je prespala. Zjutri ljubčka mi dala, polje pa tebe klicala. Se ti je zlagala, da se doma je učila. Učila? Ha, se komu sanja, koliko je ta punca stara drugače? Ker glede na tega Bambija, srčke in roze ozadje, se skoraj malo vprašaš, zakaj se uči, za izpit ali za kontrolko. O ne ne, ker sva se ljubila. Spet, kaj vemo, koliko je ta punca stara? Pa tudi, če se daš dol prvi večer s punco, ki ima tipa, je to res ljubljenje? Mislim, da imamo druge besede za to. No, okej, imamo tudi druge besede za take punce, ampak ostanimo pri ljubljenju. Ker če si predstavljam, da me vnuk vpraša, kako sem spoznal njegovo babico in jaz mu rečem, moj blazen in drugim sem pol šla z mano domov, ker imam boljši avto in pol sem jo z eno bencinsko ljubo odzade na haubi. Nekako ne zveni lih prav. Drugače pa pesem ni lih ful neki težka za razumet. Mikić pod rahlim vplivom autotuna osvaja eno žensko in razlaga, kako je boljši v seksu od njenega tipa, kar je to res nekaj, kar je rabiš povedat, ker mislim, da če eno punco res dobro poseksaš, bi mogla to nekako vedet, brez da ji ti razložiš. No, ampak vrhunec te pesmi je zame definitivno ta del. Res pesniška duša, stari. Tako je subtilen in diskreten, da bi bil idealen za prodajati kakšne izdelke za intimno nego. Evo, preizkusi to novo intimno britvico. S tem se lahko obriješ. Sladka si, njami, njami. Jaz ne štekam, kaj je v Sloveniji kakšna kazen na pametna besedila? Krena res delujejo, kot da vsaka točka je kuja nad 60, ki jo pokažeš je za doplačat. In če vam to ni bilo razvidno iz tega komada, vam verjetno bo iz Pop Demokrati Pridi, da ti dam moj smoki. Pridi, da ti dam, pridi, da ti dam, pridi, da ti dam moj smoki. Pridi, da ti dam, pridi, da ti dam, pridi, da ti dam moj smoki. Okej, sorry, ampak to je preprosto prizadeto. To je taka pesem, da če bi jo igral pred sobo mentalno za ostalih ljudi, bi Mikić ustavil in rekel, to žali mojo inteligenco. Mislim pač, tam bi bil kot obiskovalec, ne kot zaostal. In najboljši del je pa kako se nadaljuje. La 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 laj, la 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 laj, la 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 laj, la la la. La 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 laj. Skoraj malo težko verjet, ampak dejansko je bil tisti pridi, da ti dam moj smoki, del besedila, na katerem so se potrudili. Kaj že začnem? Ja, ja! Rada bi, sem si ga želela, usti jaz, smoki bi imela, grickala, še in ga pojedla, joj, kako? Kako to sploh komentirat? Ponovadi, ko hočeš opisat, kako je nekaj neumno, primerješ z nečim podobno neumnim, ampak tukaj mi res manjka idej s čim. Ne, res, Jozo so za preširnovo nagrado v primerjavi s temi genialci. Kako ti je lahko okej, da je tak polom javno dostopen vsem na internetu? Sorry, ampak če bi kdo od teh ljudi delal zame, bi jim zapel Pridi, da ti dam, pridi, da ti dam odpoved. No, zdaj je pa čas za rubriko Bedni politični komadi, ki so na žalost nekaj, kar obstaja. Prvi primerek je pesem Prebudi se, Slovenija. Prebudi se, Slovenija. Zdaj, pesem sama na sebi ne deluje nič posebnega, tako da se verjetno sprašujete, zakaj sem jo potem vključil v ta video. Zaradi tega dela. In uparja. Prebudi se, Slovenija. Prebudi se, prebudi se, čas je že. Prebudi se, Slovenija. Prebudi se, prebudi se. Prebudi se, prebudi se, Slovenija. Prebudi se, čas je že. Prebudi se, Slovenija. Prebudi se, Slovenija. Ja, Janša kar malo zarepa v tej pesmi. Jaz ne vem, kako nobeno teh ljudi ne pošteka, da ni bolj skrem stvari na svetu kot stari prci, ki se trudijo biti cool. Hej, mladina, gremo se igrat Fortnite in snemat tiki-toki videe. To je zdaj full in. Ampak veste, kaj je še bolj in? Glasovat za SDS! Mislim, to, da se trudiš delat nekaj, kar bo všeč vsem generacijam, je najbolj siguren način, da narediš nekaj, kar ne bo všeč nobeni.
kar je dokazala tudi Državljanska lista s svojim reklamnim komadom Skupaj za njo. Drage državljanke in dragi državljani, Slovenci in vsi, ki živite z nami, vsi, ki živite znotraj meja in vsi, ki živite onkraj morja. Okej, začne se sicer slabo, ampak nadaljuje se bistveno slabše. Državo, ki sliši, državo, ki zna, državo, ki z narodom skupaj igra, državo, ki šteka, državo, ki da, državo, ki deluje in ne blebeta. Ta folk ne spade naravno niti ko hodi in se mi je zdela dobra ideja posnet video spot. Ne res, ta spot deluje, kot da so unemu, ki ga snema, rekli: hočemo, da je res bizarno, brez vsakega smisla in popolnoma nerazumljivo komorkoli izven te sobe. In on jim je rekel, mislim, da imam točno to, kar iščete. Ne res, če je bil to plan pol kapo dol, ker jaz v lajfu ne uganem, kaj naj bi to simboliziralo. Tako kot tudi ne morem uganiti, zakaj so 3 dni po objavi tega videa totalno spušli na volitvah. A tu si ti in tu sem jaz in vsi ostali. Lahko ste tu, vi in jaz, ampak vsi ostali so zgleda po ogledu tega videa rajši šli kam drugam. No, ampak stranke se pač morajo nekako reklamirati. In čeprav mi je bizarno, kako to počnejo, mi je vse jasno, zakaj. Ampak pri tem naslednjem videu mi pa ni več jasno absolutno nič. Objavljen na Facebook strani Franca Bogoviča, čeprav ne štekam čisto, kaj ima veze z njim, to so sanje, mi gremo vanje. Vem, da tukaj izgleda, kot da se zajebavajo iz nečesa, ampak ne, mislim, da je ta folk to posnel čisto neironično. Mogoče tudi malo neprištevno, ampak definitivno neironično. DJ MJ, Jugoslavia in the house. Ja, cool za DJ-ja, ampak mislim, da bo folk po tem komadu malo bolj zanimalo, če imaš ti vse kure in the house. Najprej lekcije iz matematike. Piše se leto 1990, pred koliko je to leti? 30. In potem še iz zgodovine. Del smo Jugoslavije, pa kaj nam pali? Z brati Hrvati, Srbi, Makedonci, to še ni vse. Z nami še Črna Gora in Bosna je. V bistvu kar primerno, glede na to, da je cel tekst na osnovnošolskem nivoju. Pa so nam rekli, kaj vam pa pali? Pa ne vem, to nismo mi. Mi bi več pravic in ker to ni vic. Za razliko od tega komada. Mi bomo to naredili. In se zavedno osamosvojili. Sami svoji šefi bomo bili in na referendumu o tem odločali. Drugače, ta tip zraven ima ful preveč intenzivno energijo za tako miren komad. Ful je padel notri, zgleda kot da posluša čisto drugo muziko kot mi. Srečko. No, ampak, če vam je bil ta komad slab že do zdaj, samo čakajte na refren. To je bil 23.12. dan odločitve in spremenitve. Ali bo Slovenija postala samostojna in neopisna država? 26. Pač meni je res žal za te punce, da jih je družina videla plesati v tem komadu, na mesto v čem, kjer bi jih bilo manj sram. Kot recimo, ne vem, v striptiz klubu. Ja, prišli so rezultati, s katerimi se je zlahka bahati. Za razliko od tega komada. 88% Slovencev krožilo je za. Te ljudje so za moje pojme ful preveč navdušeni glede nečesa, za kar niso bili niti živi, ko se je zgodilo. Ta folk ima neki čez 20 let. Vse, kar vejo Jugoslaviji in o samosvojitvi, so jim povedali drugi. Odkje je vsa ta čustva? To je kot da bi jaz naredil komando Soški fronti in zdraven bil to zmagali. Uuu! Ja! Slovenski politiki na vrsti ste vi, da pripravite vse za državo si. Denar, vojsko in zakone in seveda zmagovalne balone. Seveda, ker to je nujna stvar pri razglasitvi neodvisnosti. Če nimaš balonu, zraven ne šteje. In ko bi človek že mislil, da so tekom tega komada pokurili vse čudaške ideje, ki so jih imeli, oni pokažejo, da so to boljše šparali za nakonec. To je bil 23.12. dan odločitve in spremenitve. Ali bo Slovenija postala samostojna in neodvisna država? To je bil 26.12. dan razglasitve in spremenitve. To so sanje, mi gremo vanje.
Kaj da fuck? Ste si mislili, da boste kdaj v življenju videli koga tako plesat na orgleh? Jaz ne. Nisem mislil, da bom koga videl tako plesat na karkoli. In čustva tega tipa na koncu, ko konča komad. Ne zgleda, kot da igra inštrument, ampak kot da mu prihaja. Vse cool, stari? Rabiš robček? Če ne zase, pa vsaj za klaviature. In to je bilo to za ta video. Lajkajte ga, če vas je navdušil za v politiko. Naročite se na moj kanal, če mislite, da zdaj v Sloveniji pa res ne bo več bednih komadov. In seveda, poberite si World of Warships preko mojega linka. Ajde, čau!